14. zelenjavo so pripravili udeleženci socialne aktivacije Most, ki se na območnem združenju Rdečega križa vključujejo v različne dejavnosti ter pridobivajo nova znanja in izkušnje za uspešen nastop na trgu dela. Namen tega dogodka, ki poteka vsake pol leta, je druženje, povezovanje in medsebojna pomoč. Menjava temelji na zaupanju in spoštovanju do sočloveka. Gre za prosto menjavo. Za to ponudbo sem zvedel preko interneta, pa tudi lani smo bili, sem pa tudi prostovoljc pri Rdečem križu, tako da te stvari spremljam. No. Sadike so podarile številne kmetije, cvetličarne in vrtnarije. Na tokratno zelenjavo se je odzvalo več kot 270 ljudi, ki so zamenjali 1575 sadik in s prostovoljnimi prispevki zbrali 447 evrov. Vsi obiskovalci lahko dobijo sadike in zato tudi prispevajo v dobrodelni namen, ki zbiramo v sklad za pomoč ljudem v stiski, vsem tistim, ki pri nas prosijo za pomoč. Na zelenjavi smo opazili tudi knjižnico semen. Gre za izposojo domačih sort semen, ki jih v bistvu uporabniki prinesejo v knjižnico in potem si lahko drugi uporabniki ta semena izposodijo, doma posejejo, posadijo, potem pa naslednje leto, če obrodi, prinesejo nazaj in s tem obogatijo našo knjižnico semen. Po letu dni izkušenj tako Berusova so z odzivom uporabnikov na dose zadovoljni, saj jih je že prek 150. Članici Društva študentov medicine sta sicer ob tej priložnosti prikazali temeljne postopke oživljanja z avtomatskim defibrilatorjem.